Vesela sem, da ste se odzvali našemu vabilu in s tem pokazali, da priznavate velik pomen slovenske lesarske kot tudi gozdarske panoge ter posredno tudi prizadevanja sklada kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije pri ohranitvi biodiverzitete naravnega kapitala, na katerega smo še posebej ponosni. S svojo prisotnostjo dokazujete, da podpirate razvoj slovenskih lesnih podjetij, predvsem srednjih in malih, za katere na skladu menimo, da so ključ do uspeha povrniti slovenske lesarske dejavnosti mesto, ki je v obgoznatosti Slovenije pripada. Rada bi poudarila, da za vzpostavitvijo skladove FSC sheme za zasebna podjetja želimo pokazati, da nam ni vseeno, kaj se v slovenski lesarski panogi dogaja. Ter da se tudi državne ustanove, poleg svojih primarnih nalog, ki so opredeljene za zakonom, lahko aktivno vključujejo na področje zasebnega sektorja. Menim, da je to vzvod države, ki ga lahko uporabi za pomoč zasebnim podjetjem, krati pa lahko tudi sama sebe pomaga, kajti s tem bi lahko rekli, smo vsi tukaj navzoči, se strinjamo, da želimo imeti slovenska podjetja v dobri kondiciji. V javnosti je premalo znana vloga, ki jo imajo slovenski državni gozdovi. Saj predstavlja državni les pomembno komponento kot osnovna surovina številnim malim, srednjim, velikim in velikim slovenskim lesnim podjetjem. Pri tem pa tudi ne smemo zanemariti ohranjanja identitete krajine oziroma ohranitve delovnih mest na periferiji slovenskih območij. Tako kot večina evropskih modernih gozdarskih podjetij države, ima tudi sklad svoje gozdove, ki so v upravljanju certificirane. Škoda bi bilo nadzorno verigo FSC pretrgati že na samem začetku, torej pri lastniku gozda. Zato smo z ustanovitvijo 4 ločenih podskupin v okviru skladove FSC seme za zasebni sektor poskrbeli, da ima vsakdo možnost, da se nam priključi, pa naj bo to veliki žagarski obrat ali mali žagarski obrat, predelovalec lesa, lesni trgovec ali pa tudi v že vzpostavljeni semi lastnik gozda. Na skladu si želimo, da se slovenski certificirani les prodaja na domačo oziroma tujem svetovnem trgu pod oznako FSC-ja. Na ta način pride do izraza smiselnost certificiranja slovenskih gozdov. Slovenskim podjetnikom je preko certificiranja njihovih lesnih proizvodov zajamčena prepoznavnost povsod na svetu. Tako bo lahko vsakdo v mednarodnem registru preveril, odkot prihaja kupljen les. Spoštovani prejemniki certifikatov, zelo sem zadovoljna, da z lesom in lesnimi izdelki trgujete po celem svetu. Vizija, ki jo imate, je najboljše jamstvo za vaš razvoj in veseli me, da vam sklad lahko pri tem pomaga. Rada bi poudarila, da je timsko delo tisto, ki zagotavlja uspeh. Le združena gozdarska in lesna panoga bo dovolj močna, da bo prebrodila krizo, ki se je pojavila. Vsi se lahko strinjamo z rekom, da preizkušnje prekalijo človeka, večinoma na bolje, ne na slabše. Tako moramo tudi iz te gospodarske krize pobrati izkušnje, ki nam bodo pomagale pri vzponu in nadaljem razvoju. Ob današnji slovesnosti vam želim prijetno druženje in se vam zahvaljujem za pozornost. Hvala.